Dobro, čestitam svoji ekipi na zasluženi visoki zmagi, čeprav moram reči, da je bila igra današnja zelo nepovezana. Imeli smo kar veliko število izgubljenih žog, pa vendarle tudi prva tekma, mogoče je bila prisotna tudi manjša trema, po dolgem času uradna tekma, pa zato še enkrat pohvale celi ekipi. Kar se tiče celotne sezone, pričakujemo enostavno, tako kot vsako leto, da se borimo za sam vrh v samem državnem prvenstvu in pa seveda, da v Jadranski ligi odigramo tako kot vedno, ki jo mi kličemo tudi razvojna liga. Enostavno hočemo napredovati in to je v tej sezoni edini cilj.